Cerkev naj bo mati, ne podjetnica. Tako je zatrdil papež Frančišek med jutranjo sveto mašo v domu svete Marte, zadnjo skupino vernikov v letošnjem letu. Sveti oče je nadalje razmišljal o novem stvarstvu, ki ga predstavlja rojstvo Jezusa, ki vse dela novo. Bogoslužna berila 19. decembra govori o dveh nerodovitnih ženah, ki postaneta rodovitni, Samsonova mati in mati Janeza Krstnika. Papež Frančišek je dejal, da je bilo za izraelsko ljudstvo skoraj prekletstvo, če ni bilo otrok, in dodal, da v Svetem pismu naletimo na številne nerodovitne žene, katerim Gospod naredi čudež. Cerkev nam predstavi ta simbol nerodovitnosti ravno pred Jezusovim rojstvom, tudi za ženo, ki ne more imeti otroka, ker se je odločila, da bo ostala deviška. Dalla sterilità il Signore è capace di ricominciare una nuova descendenza, una nuova vita. E questo è il messaggio d'oggi. Gospod je iz nerodovitnosti sposoben začeti novo potomstvo, novo življenje. In to je sporočilo današnjega dne. Ko se človeštvo izčrpa in ne more več iti naprej, pride milost, pride sin, pride zveličanje. To izčrpano stvarstvo pripusti mesto novemu stvarstvu. Mi pričakujemo njega, ki je sposoben preustvariti vse stvari, narediti stvari nove. Pričakujemo Božjo novost in to je Božič. Torej, novost Boga je, da na še bolj čudovit način kot stvarstvo prenovi vse stvari. Papež Frančišek je dejal, da bosta tako Manoahova žena, Samsonova mati, kot Elizabeta imeli otroka po delovanju Gospodovega duha in se vprašal, kakšno je torej sporočilo teh beril. Odgovor je, odpreti se Božjemu duhu. Mi sami tega ne zmoremo, on pa lahko, on pa to lahko. Anche questo mi fa pensare a me, alla nostra madre Chiesa, anche a tante sterilità che ha la nostra madre Chiesa. Tudi ob tem pomislim na našo mater Cerkev, na številne nerodovitnosti naše matere Cerkve, ko naprimer zaradi teže zaupanja v zapovedi, ta pelagianizem, kar pomeni, da je človeška narava dobra in zato ne potrebujemo milosti, da ta pelagianizem, ki nas prežema, postane nerodoviten. Mislimo, da bomo rodili. Ne gre. Cerkev je mati in postane mati samo takrat, ko se odpre Božji novosti, moči duha, ko reče sama sebi. Vse naredim, sem naredila, več ne morem. Takrat pride Sveti duh. Più di madre è una imprenditrice,